kontrolu, to je mečkan več, ampak 25.000 lahko že kupiš v redu avto, a ne? A ni fajn imeti avto, kot da denar gre čez okno, ja? Ampak tale naša kako bi rekel, zavest ali celo aroganca, pa to pa se nemogoče zgoditi v mojem super urejenem podjetju. To žal nam stane. Zato vam upam, da sem vas že prepričal, da je to vsaj približno relevantno tudi za manjša in srednja podjetja v privatni lasti. Verjetno ne bom zdaj razlagal, kaj so prevari, mogoče eno stvar bom omenil. Obstajata dve vrste prevar. Notranje, zunanje. To je dosti samoumevno, ampak če pogledate vašo organizacijo, vaš biznis, boste videli, da vsak biznis je majčkeno specifičen. Lahko vam kradejo vaši zunanje partnerji, povedano, lahko pa vaši zaposleni. In to je razlika med temi. In odvisno od panoge, recimo v določenih panogah, ne vem, zavarovalništvo na primer. Zunanje prevare so zelo pomembne, ker vsaka stranka hoče malo zgoljufati zavarovalnico, to verjetno veste, ne. V kakšnem podjetju to se zgodi težje, ampak vsaj v teoriji morate vedeti in paziti na obe te plati, te iste zgodbe. Majčkeno bom povedal vse vam tej teoriji, ker so že napovedali ta trikotnik prevar. Večina ljudi misli, da prevare, preiskovanje kriminala, to je neka finančno-računovodska stroka oziroma znanost. V bistvu niti ne. V večini primerov to je skoraj psihologija. To so zelo mehke veščine in vi, ki boste hoteli preprečiti te stvari v vaših podjetjih, morate to razumeti. To ni samo finančne kontrole, ki vi lahko uvedete. Vi morate razumeti tudi psihologijo vaših zaposlenih, vaših dobaviteljev, vaših kupcev. In vi tudi hočete zgraditi na koncu kulturo. Veste, kako pravijo, kultura poje strategijo za zajtrk, ja? Zato s pravo kulturo v podjetju, ki se začne s tem ton at the top, ton z vrha, ne, vi dosežete bistveno več kot s marsikatero finančno ali nefinančno kontrolo. Se pravi, kaj je ta trikotnik prevar? Prva stvar v tem trikotniku je racionalizacija. Kaj pomeni racionalizacija? Jaz verjetno ne samo v karieri, v svojem življenju nisem še videl enega kriminalca, kateregakoli, z gospodarskega področja, negospodarskega, ki bi rekel, glejte, jaz sem res pokvarjen kriminalec in jaz to kradem, ker sem baraba in nepošten človek. Ali jaz sem tega ustrelil, ker sem pokvarjen. Res, kaj takega še nisem videl. In verjetno nikoli ne bom tega doživel, ker vsak človek, ki dela nekaj nezakonitega, neetičnega, nemoralnega, vedno ima neko svojo zgodbo, logiko, se ji reče racionalizacija. Na primer, jaz sem ga udaril, ker on me izzval. On me težil. Če kdo od vas ima otroke, to je ponavadi otrok. Ja, on je prvi začel. To ste že verjetno slišali, ne? Noben ne bo rekel, glejte, sorry, jaz sem ga udaril, ker sem nesramen. Ne, isto tukaj. Zakaj ljudi kradejo? Malo za hec, malo za res. Kdo od vas misli, imate kakšnega šefa, da vaš šef ima manj denarja kot vi? Dvomim, ne? Večina od nas misli, da mi garamo, delamo bistveno več kot naši nadrejeni. Kaj to pomeni? To pomeni, čim manj delaš, tim več zaslužiš, ne? Oziroma tisti, ki delajo, zaslužijo več. A je to pošteno? A je to moralno? Ne. Z našega vidika absolutno ne. In če jaz majčkeno iz tega podjetja odnesem domov, to pomeni, da sem jaz pokvarjen. Ne. To pomeni, da jaz vzpostavljam pravičnost v svetu. Svet postane bolj
pravičen, stvari so bolj enakomerno razporejene, ne? Tako da jaz sem tukaj kot en Don Quixote, ali ne vem, Spider-Man. A ne? Zakaj še racionalizacija? Če vi berete kakšne naše medije, časopise, vsak dan piše o nekih aferah, o nekih pokvarjenih politikah, o nekih pokvarjenih bančnikah. Občutek imaš, da dejansko vse povsod so samo lopovi, vse kradejo in mi smo ena. Če v takem okolju vi odločite, jaz pa bom pošten, kaj to pomeni? To pomeni, da ste najbolj etičen človek v državi. Ne, verjetno boste mislili, jaz sem res verjetno najbolj butast, ne znam nič ukraditi. In če ne bom tako butast, bom nekaj zgoljufal, ja, zdaj pa v redu, zdaj sem tam v povprečju. Lahko te racionalizacije razlagam veliko, ampak morate razumeti, da vi ne boste srečali tudi v svojem podjetju zaposlenega, ki bo priznal, da je nekaj narobe naredil brez z njegovega vidika pametnega razloga. Spodbude, pritiske. Kaj je to? Lahko vi izvajate pritiske na svoje zaposlene. Daj mi več prodaje, daj hočem več profita, več podpiši pogodb. Ja. Mislim, da to je motivacija? Mogoče pa je motivacija. Verjetno to je tudi pritisk, da človek v redu. Hočeš profit, bom ti skuhal profit. Hočeš pogodbe, bom ti pogodbe podpisal. Ja, na koncu polovica teh pogodb bo fiktivna, ampak v redu. Ja. Lahko tudi človek ima pritiske doma. Žena hoče nove čevlje za Jurija Popov. Ja. Mi pa plačamate pol tok. Ja. Kje boste vzeli? Morate ženi reči, poslušaj, draga, ne moram te kupiti tvoje zlate čevlje. Ja. Lahko mogoče pritisk bolj enostaven, nimate denarja, da plačate položnice. Ali lahko ste ugotovili, da vi imate Volkswagen Passat, vaš sosed pa Ferrarija. A je to pošteno? Ne, tudi vi hočete zdaj Ferrarija, ali še kaj boljšega. Ne? Lahko interne narave pritiske. In se pojavi vedno priložnost. Priložnosti se vedno pojavijo. Kakšne priložnosti? Pomanjkanje kontrol, preveč zaupanja, na primer. Ja? In vi ste tisti, ki dajete te priložnosti. In o tem bi mogoče jaz danes več pogovoril, kako mi, lastniki biznesa, poslovodje, te priložnosti ljudem zagotavljamo. No, tukaj so nekaj primerov, to, kar sem vam zdaj povedal na teh prosojnicah. Tudi recimo gospodarska kriza, ki jo doživljamo, je tudi dober pritisk na to, da te prevare rastejo in rastejo. Verjetno zdaj vidite, temu tudi večkrat kasneje omenjali, ta COVID je kot ena topla greda zdaj za razne čudne nezakonite dejanja. Jaz bom večkrat kasneje govoril o sistemu preprečevanja prevar v podjetjih kot nek strukturiran tak sistem. Ampak preden gremo v to smer, zelo nasplošno vam bom povedal, verjetno ste že slišali kakšnakoli predavanje ali kaj prebrali ali celo na faksu ste slišali, kakšne so osnovne, bi rekel, korake, ki vsako podjetje, osnovne stvari, na katere morate paziti, da ne bo prišlo do teh prevar. In ko bom jih našteval, zdaj boste rekli, pa to pa je res nekaj dolgočasnega, ki to smo že 100-krat slišali. Naprimer, razmejitev dolžnosti, obvezni dopusti, rotacija ljudi na delovnih mestih, pravilo 4 oči. A kdo od vas še tega ni slišal? Preverjanje referenc novih zaposlenih. A kdo od vas tega ni slišal? Močno dvomim.
mogoče ste pozabili. To so zelo enostavne stvari. Ampak zdaj se nastavite v gledalo in razmislite, kdo od vas dejansko to počne. Kdo od vas v vaših podjetjih to ima? A kdo preverja reference novih zaposlenih? Jaz poznam odgovor, ne. Ker od nas odhajajo veliko ljudi, recimo z našega podjetja. Jaz še ne spomnim, da me je kjerkoli slovensko podjetje poklicalo, vprašalo za referenco, zakaj ta človek šel. Če pokličejo, to so ponovadi samo tujci. Ni ponovadi, samo tujci. Ja? Mi tega ne počnemo, ker mislim, pa nimaš kaj klicati. Slovenija smo tako mehni, en drugega tako poznamo, pa kva bom jaz klical. Itak ga bojo popljuvali, ker je šel. Ni nujno. Če mi boste poklicali in vprašali, jaz ne bom popljuval, ker sem brez razloga. Ja? Jaz mislim, da ljudi so večinoma pošteni, kar 95% ljudi so pošteni po statistiki. Ampak mislim, da v Sloveniji to ni relevantno, vam povem eno zgodbo slovensko. Pred leti, sicer že veliko let, ena finančna inštitucija je izgubila 300 milijonov evrov. Verjetno ne verjamete, da lahko slovenska inštitucija izgubi 300 milijonov evrov. Je, se je zgodilo. Zgodilo je s tem, da en trader tam nekaj trgoval te banke. Ja? In tako natrgoval, da banka je komaj preživela. Ta stvar sicer ni bila v javnosti, ampak bančniki to zgodbo večinoma mislim, da poznajo. Banka seveda tega tradera odpustila. Veste, kaj se je zgodilo? Tako je ga zaposlila druga banka in mu dala enkrat večjo plačo. Brez da bi sploh preverili, kaj se je zgodilo, zakaj je šel. Ja? Jaz sicer ne vem, kaj je on naredil pri svojem novem delodajalcu, ampak to je primer iz naše prakse. In žal, jaz probam to uvesti kot nekaj obvezna zgodba v našem podjetju in vidim, da tudi odpor, pa ja, brez veze, to je zguba časa. Glejte, ni zguba časa. Tudi vaši dobavitelji, vaši kupci, ali jih res preverite, kdo so te ljudi? Ali so toliko veseli, da vam nekdo nekaj prodava ali kupil? Ja? Svetovni trend je čisto drugače. Če vaš kupac ne zagotovi nekih dobrih referenc, vi tudi kupcu ne boste kaj prodali. Ne govorim o dobaviteljah. Pravilo 4 oči, razmejitev dolžnosti, razmejitev te obvezne dopuste. Dolgočasne stvari se vam sliši. Ampak recimo, rotacija delovnih mest. Zakaj je rotacija delovnih mest pomembna? Polovica prevar, polovica tistih 5% se zgodi na področju nabav. Ja? Kaj je področje nabav? To so te kickbacks, mi rečemo provizije, kar je res čudno. Mi isto besedo uporabljamo za legalne provizije in za tiste nelegalne kickbacke. Ja, ampak to se dogaja in to je daleč največja vrsta prevar. In kaj mislite, da se to zgodi samo državnim podjetjem? Pri vas se to ne zgodi? Moramo se razočarati. Statistika o poštenih, nepoštenih ljudeh je vse posod enaka. Nima veze s vrsto lastništva. No, in če človek dela v nabavi pri vas 10 let, naprimer, ali 5 let, vi ga prestavite na drugo delovno mesto. Naprimer, pride nov človek na njegovo mesto in marsikaj novega zve. Naprimer, dobi klic od dobavitelja, ja, me veseli z bodočega sodelovanja, kaj pa tebi bomo nakazovali tvojo provizijo? Ja, mogoče bo kar dal številko računa ali mogoče bo sprožil en alarm, pa vam povedal, lej, tukaj so se dogajali čudne stvari. Ja? Kot en primer. Te ostala pravila, razmejitev dolžnosti, 4 oči in tako dalje. Večine primerov prevar v naših privatnih podjetjih se zgodi prav zaradi kršenja teh enostavnih stvari. In še enkrat, kot sem povedal na začetku, nobeden ni odporen. Vam povem primer 2 prevar, ki so se zgodili v slovenskem privatnem podjetju, lastnik celo verjetno član vašega kluba, in v japonski multinacionalki, ki je prisotna v Sloveniji.
ki misliš, tiste, ki vas poznajo večkrat japonsko, mislijo, tam pa se res ne krade, tam je vse pod kontrolo. In je res pod kontrolo. To je ena od največjih podjetij na svetu. Vodja notranje reviziji japonske je večkrat bil v Sloveniji, fizično. Celo jaz sem ga spoznal. Ja? Tako da bi rekel, da Japonci so zanemarili svojo slovensko podružnico. Ne, niso zanemarili. So imeli take kontrole, kot se posod. Ampak ista prevara se je zgodila v obeh podjetjih. In slovenskem, ki ga tudi vse poznate, garantiram. In v tem japonskem. V obeh primerah je kradla računovodkinja. Oziroma računovodkinje. V obeh primerih, jaz se ne spomnim, koliko je bil znesek v japonskem tem podjetju, v slovenskem je bilo okrog 9 milijonov evrov, kar je bil celotni kapital tega podjetja. In to je odkrilo med restrukturiranjem tega podjetja, ko so že skoraj podpisali MRA, Restructuring Agreement, in ta 9 milijonov je bilo točno velikost njihovega kapitala. Družbe je zginil kapital, kar med restrukturiranjem, kar je bilo kar neprijetno. Ne? Kaj so še imeli skupnega? Da, v obeh primerih je šlo ne za enkratni znesek, je šlo za ogromno transakcij. Računovodkinje vejo, kako funkcionira računovodstvo, kako funkcionira revizija. In v obeh primerih je šlo tam okrog 20-30 tisoč transakcij. Se pravi, pri teh 9 znesku 50 evrov transakcij. Zakaj je to bilo potrebno? Računovodkinje so vedeli, da noben revizor tega nikoli ne bo odkril. Ker taka transakcija nikoli ne bo prišla v noben pameten vzorc. Tudi, če bo v vzorcu ugotovljeno, da teh 30 evrov ni, zaradi takega zneska, v skladu z vsemi revizijskimi standardi, revizor nikoli niti vprašal ne bo. Ker po standardih za take zneske se niti ne splača vprašati. Se pravi 20-30 tisoč transakcij. Kako so odkrili te goljufije? Da, kaj še bilo skupnega? Te dve gospe nikoli niso šli na dopust. Kaj sem omenil? Obvezne dopuste, se spomnite? Ni zaradi tega, ker vas skrbi njihovo zdravje, kaj je tudi mogoče. Ja? Nikoli niste šli na dopust. In tiste privatne družbe je bila cela logika, ona je ločena, ona nima privatnega življenja, zato ta družba je njen life, zato je tako lojalna in zavzeta in ne vem koga. Se pravi, celo teorijo so imeli, zakaj je to absolutno v redu, da ona nikoli ne vzame dopusta. Ja? Jaz se ne spomnim, kakšna je bila teorija v tej japonski družbi, mogoče podobna. Kako so odkrili? Na isti način, da gospe zboleli. Če bili mečkrat bolj zdravi, verjetno nikoli ne bi odkrili. Ampak se zboleli, je bilo nov prišel delati na mesto. In to so to odkrili. Prej vam omenil razmejitev dolžnosti. Družbe so bile relativno majhne, v primerjavi s, recimo, z največjimi družbami, ampak niso bili toliko majhne v primerjavi z, recimo, povprečnimi družbami z SBC-ja. To so bile take močne, ena od najbolj znanih slovenskih privatnih družb in japonska družba, ki pač imela kar neki biznis v Sloveniji. Spravi, niso bili toliko majhne v smislu prihodkov in vsega. So bili pa dosti majhni v tem smislu, da so delali kar po domač. So računovodkinje, komu ponavadi največ zaupajo poslovodstvo? Računovodkinje, a ne? Jaz se spomnim, ko sem jaz še bil mlajši, pa zamenjal službe. Jaz sem vse zamenjal, razen računovodkinje. Moja računovodkinja je hodila z mano z enega podjetja na drugo. Ker če ti ne zaupaš računovodstvu, potem vse gre v grunt. No, zaupanje je sicer v redu stvar, sam če si slučajno zmotil, ali če nekdo odloči, da bo tvoje zaupanje zlorabil. In v tem primeru se je zgodilo točno to. Te računovodkinje so zlorabljali to zaupanje. Da obstajajo enostavne
pravila. Recimo, računovodstvo in kadrovska služba mora biti vedno ločena. Človek, ki odobri zaposlitev, odobri plačo, ne sme biti isti človek, ki to plačo nakaže iz plače. Se sliši simpel, ampak v vašem podjetju zelo enostavna prevara. Jaz lahko zaposlim 15 fiktivnih oseb, bom jih lepo plačal in vam povem, skoraj nemogoče odkriti tako prevaro. Skoraj nemogoče. Recimo, v našem podjetju mi imamo kontrolo. Vodja vsak mesec odobri plače. In zato pri nas to nemogoče. Veste, kako praksa izgleda? Jaz dobim mail enkrat na mesec s plačilno listo 700 zaposlenih. Ki piše, Jurij, prosim, odobri plače za november. In jaz pišem, approved. A mislite, da sem jaz kadarkoli odprl ta file? Tudi če bi odprl. A se me sanja, kdo od teh 700 ljudi pri nas dela, kdo ne, a še manj, kdo ima kako plačo. In če računovodkinja ima možnost ta file modernizirati, modificirati, ona lahko napiše kar če. Vso svojo žlahto, navede njihove račune in boste do konca življenja plačali te plače in nikoli nobeden ne bo odkril. Nobena davkarija nikoli tega ne bo preverila. Ker pač ne glede razen takih stvari, to veste verjetno. Ja, no in to se je zgodilo. Te računovodkinje so odobravali plačila, izvedli plačila, se pravi, vse so delali sami, ker vse tako bilo malo na zaupanju, malo po domač. In to je ogromno tveganje za vas. Se sliši mečkam kot obup? Glejte, jaz sem privatno podjetje, jaz sem lastnik vsega. Če jaz ti bom zaupal, kako jaz lahko funkcioniram. Glejte, vi morate tudi znati z tega garažnega podjetja priti na drug nivo. Verjetno zato tudi poslušate današnji webcast, ker ste to že ugotovili. No, glejte, še mečkam teorije, pogledamo tole drevo prevar, ki se na dveh straneh, nisem mogel umisliti na ene strani. Se sliši zelo fancy, dejansko so stvari dosti enostavne. Ni neke znanstvenosti. In večina od teh stvari, ki so navedene na teh prosojnicah, vi jih poznate. In če vi razmislite, večkrat usedite in naredite en brainstorming, vi točno boste vedeli do 99, mogoče ni 99, ampak 80-90% vrst prevar v vašem konkretnem podjetju vi lahko napovedate. Ja? In zato boste videli, en element sistema za preprečevanje prevar je ocena tveganj. Se sliši nekaj klišej dolgočasno, ampak ne gre za to, da vi boste pisali en dolgočasen dokument. Gre za to, da se nekdo vzame čas, sede in mečkam razmisli, oziroma, ko sem rekel, brainstorming naredi, kako se v našem podjetju da goljufati, kradeti in tako dalje. Ja? In če vi to boste naredili z dušo, vi boste napovedali veliko večino vseh teh prevar. To vam govorim iz izkušenj, ker večina od naših biznesov niso tako strašno komplicirani. Ja? Še enkrat, kot sem rekel na začetku, prevare se zgodi ni zaradi tega, ker so to komplicirani in te lopovi so tako sofisticirani. Ne, ker ne pazimo na se, ne pazimo na svoje podjetje, kot včasih ne pazimo na svoje zdravje, recimo. Ne? No, mečkam pogledajte teh trendah, jaz sem že nekaj omenil te trendi. Seveda trende, take kot razvija družba, ko se razvija gospodarstvo, tudi razvijajo prevare. Prevare postajajo bistveno bolj tehnološko opremljeni. Prevare postajajo tudi, ste slišali o raznih kibernetskih grožnjah in tako dalje. Recimo tiste dva primera, ki sem jih omenil, 30 000 transakcij verjetno je bilo težko izpeljati brez uporabe vsaj Excela. Lahko tudi vidite kak tehnološki element.
regulatorji postajajo bolj sofisticirani, tudi prevaranti postajajo bolj sofisticirani. To je tudi trend. Mogoče ta zeleni stavek preberite, mogoče boste ugotovili, da kdo od vas spada pod tole najbolj tvegano skupino prevarantov. Zdaj, upam, da sem vas, če ni prepričal, saj mečkano ustrašil, da se te prevare tudi zgodijo pri vas. Jaz ne vem, če imam tole prosojnico ali smo jo vrgli ven, ampak sem naletel na eno zanimivo raziskavo, ki jo naredila študentka v Sloveniji, ampak ni po priimku, mogoče kdo ve, boste opazili, da ni navadna študentka, njen oče je en od najbolj znanih revizorjev v Sloveniji, tako da verjetno imela mečkan dostop do informacij. Pa kaj je presenetilo tiste raziskave od te študentke, da število podjetij, ki so že doživeli resne prevare, je zelo visoko v Sloveniji. Zakaj sem bil presenečen? Ker o tem ne radi govorimo. Mi tega ne radi priznavamo. Jaz nisem še slišal, da bi kdo rekel, glejte, nam so nekaj ukradli. To je vedno naredimo kot skrivnost in zato imaš občutek, da to pa res dogaja samo nekemu na divjem zahodu. Žal, to se dogaja tudi pri nas. Iz statističnega vidika, če jaz verjamem tiste raziskave, mi imamo tega več kot povprečna država oziroma povprečno podjetje. Tako da ni za spati. Kaj vam hočem povedati s tem slajdom, s to prosojnico, ki zdaj vidite? To so naši percepciji. Če bi mi imeli več časa, ko jaz imam daljša predavanja, jaz udeležencev vprašam, kako vi mislite, da mi odkrijemo prevaro v svojem podjetju? Kdo vam jih odkrije? Ne? In moram reči, prosojnica, ki jo vidite, to je podatek od Mednarodnega združenja preiskovalcev prevar, ki je največje združenje na svetu, tovrstno. Ampak, ko jaz naredim svojo mini raziskavo v dvorani, rezultat je približno isti. Glejte, mi imamo dobrega zunanjega revizorja, pa še notranjo revizijo zraven, pa še kak kodeks etike napišemo, pa smo zmagali. Pa razne kontrole imamo, jaz sem privatni lastnik, jaz samo vse odkrijem. Ker, kot sem vam rekel, jaz itak vse vem, kaj se dogaja v mojem podjetju, to pa tukaj me ne moreš preslepiti. To je svet, v katerem mi živimo. Naslednja prosojnica pa je resnični svet. In kot vidite, vi slučajno po naključju, tam na sredini, odkrijete več prevar, kot vam odkrije vaša zunanja revizija. Zunanja revizija, tukaj so 3 leta, odvisno od leta 3-4% odkrije. Ja? Se pravi, to je manj kot slučajno. Se pravi, če prevara pada na glavo, pa ni morajo zapreti oči, ušesa, pa ne vem koga še, potem vam bodo te prevare povedali. Ja? Tudi IT kontrole, tudi organi pregona ali vaši nadzorni organi, tudi imate kak nadzorni svet, revizijske komisije, to je vse zanemarljivo. To je skoraj statistična napaka. Edine stvari, ki so relevantni, moram popraviti. Če pogledate pregled strani poslovodstva, 12%, to je že relativno pomembno. Tako da, če vi res pregledujete vse stvari v svojem podjetju, če ste res sposobni vse pregledati, potem marsikaj tudi opazite. Če imate notranjo revizijo, dobro, tudi marsikaj vam odkrije. Samo, žal, v resnici jaz skoraj ne poznam privatnih podjetij v Sloveniji, ki imajo ustrezno notranjo revizijo z dodano vrednostjo. Ne poznam. Ker privatniki mislijo, da itak oni so sami sebe revizori, itak vse poznamo, vse vemo, vse imamo pod kontrolo. Notranja revizija, to je neko obvezno zlo, ki pač tam imajo neke banke, pa neke druge velike organizacije, ki po zakonu morajo imeti notranjo revizijo. To je ena velika napaka. Jaz nimam časa vam razlagati notranje revizije, ampak notranja revizija ima tudi ogromno dodano vrednost, če je pravilno vzpostavljena, če imate pravilnega človeka v tej vlogi, to bo vaš najboljši, vaš glavni svetovalec tudi. Ni samo tisti, ki vam odkriva nepravilnosti. Tako da, če se vam da s tem, recimo, ukvarjati,
in vi mislite, da niste vi Superman ali Spider-Woman, jaz bi predlagal, da razmislite, če vaše podjetje je dost veliko, da vsaj enega človeka, ki se ukvarja s tem področjem notranje revizije, ki vam pomaga kontrolirati, ne samo kontrolirati, ampak tudi svetovati vam na kakšnem strateškem področju. Razmislite o tem. To so te 30-40%. In spodaj, daleč najbolj pomemben instrument odkrivanja prevar so, ki se reče namig. To so te žvižgači, whistleblowers. Dajte se povedati, kdo od vaših podjetij dejansko ima normalni whistleblowing hotline? Kdo ga sploh ima? Večine malih, srednjih podjetij to niti na pamet ne pride. Ker itak to se sliši kot neko ovaduštvo, ker itak se take stvari pri nas ne zgodijo, to se zgodi samo v kakem državnem holdingu. Pri nas se ne krade, a ne? S tem vi izgubite najbolj učinkovit inštrument zlorab v vašem podjetju. Vzpostaviti tale sistem je zelo enostavno. Ne stane nič ali skoraj nič. In še enkrat, daleč najbolj učinkovito in trend raste. Vsako leto vidite, ta odstotek pri teh žvižgačah raste. Na Hrvaškem recimo so že sprejeli zakon, da vsako podjetje nad 50 zaposlenih mora imeti žvižgačko linijo. V Sloveniji tudi bo nekaj podobnega verjetno sprejeto, sicer že verjetno smo zamudili vse roke predpisane z Evropsko direktivo, ampak eventualno bomo. Ponovadi mi kakšen kazen plačamo Evropske komisiji, potem sprejemo zakon, verjetno isto bo na tem področju. Sam problem, ko imate zakon, to spet postane neko obvezno zlo in potem to vsi gledajo samo kako bliže. Se pravi, delajo zaradi zakona in zaradi tega, ker vidijo korist. Jaz vas probam prepričati, da tukaj je korist. Če vi naredite samo to, vi že dosežete ogromno na področju preprečevanja oziroma tudi in preprečevanja in odkrivanja prevar. Jaz sem še povedal. No, prvo, preden jaz grem na vplive. Dve zelo pomembne stvari. Zdaj mi časa počasi bo zmanjkalo, zato bom zelo hitro skakal čez te teme. Zelo pomembne stvari, katere vi lahko naredite v svojih podjetjih. Sem omenil prej kultura ali tone at the top. Vi kot poslovodstvo, kot lastnike morate zelo jasno in glasno povedati svojim zaposlenim, svojim partnerjem, da pri nas se ne krade. Lahko po domače poveste. In morate povedati na način, da oni vedo, da vi to dejansko mislite. In nimate fige v žepu, kako se reče. Če vi sami kradete, oni to verjetno vejo, boste težko jih prepričali. In drugi morate še eno stvar paziti. Ne obstaja, kako bi rekel, ne moraš biti na pol noseč. Zato ne moraš biti na pol pošten. Če vi boste gradili v svojem podjetju kulturo, pa lejte, pri nas se ne krade, ko gre za moj denar. Ampak če gre za kaj drugega, lejte, če moramo tam zgoljufati, ker prodajamo na kakšnem južnem trgu, moramo kakšno podkupninco dati, da nam provizijo plačati kupcu, a ne. Če delamo z državnim proračunom, kakšno situacijo gradbeno tam malo prirediti, da dobimo več denarja, kakšno davčno optimizacijo narediti preko kakih potnih stroškov, a ne. Ali, če gre za evropska sredstva, to je skoraj nacionalni ponos, če mi kaj tam malo zgoljufamo, nategnimo malo Evropo, ker itak vračamo svoje, a ne, to je naš denar tam v Bruslu. Ja? In to postane kulturno sprejemljivo v vašem podjetju. Ker tudi marsikaj je kulturno sprejemljivo v naše družbi. Veste, jaz ta primer večkrat uporabljam, če župan zgradi kakšno telovadnico ali kakšno cesto v občini, da, noben ga ne zanima, kje je vzel denar. On bo zmagal, ker pač cesto zgradil. A ne? Učinkovitost nad zakonitosti, se reče. To je zelo nevarna pot.
mogoče za župana je v redu, on bo zmagal na volitvah in kaj ga briga, kdo bo kaj kradel tam v občini. Vi ste privatno podjetje in verjetno vam ni vseeno, s kakšno kulturo bojo delali vaši zaposleni. In zanimivo, raziskave pravijo, da podjetja z zdravo, pošteno, transparentno kulturo so tudi poslovno bolj učinkovite. Spravi, finančni rezultati imajo boljši. Niti ne znam razložiti, zakaj, ampak pošteni ljudje v družbah, ki delajo načeloma pošteno, so bolj učinkovite, imajo boljše rezultate. Ni samo zaradi tega, da manj kradejo, tudi zaradi tega, da boljše delajo. Zato zelo pazite na to. Zato se reče ta drugi element, tonete top, drugi element, ničelna toleranca, zero tolerance. Ne pa let, mi bomo kradli samo mička, ne bomo preveč. Ne, tako ne gre. Ali mi živimo v prepričanju, da dokler nas ne zagrabijo za roko, je v redu, ali rečemo, lejte, mi ne gremo čez rob. To je vaša odločitev. Jaz sem vam probal prepričati, da pozabimo na moralo, etiko. Z čist poslovnega, finančnega vidika se splača delati pošteno. Dosežemo boljšo kulturo, manj izgub zaradi vseh goljufij in zlorab. In ljudi postaje bolj motivirani, na koncu bolj produktivni. Okay? Se pravi, še enkrat, tonete top, ki ste vi, ničelna tolerancija. Še en element, ki nekaj imamo eno prosojnico, ki se reče dva takih pojma. Preprečevanje prevar in odvračanje prevar. Včasih celo uporabljamo angleške izraze fraud prevention and fraud deterrence. Zakaj je to deterrence? To je ta percepcija odkrivanja ali drugače beseda strah. Če vam kdo kdaj predaval, da vi z predavanjem o etike boste rešili vse svoje probleme, glejte, nič narobe s predavanjem o etiki, stvar koristna, ampak otroka vzgajajo, ko je mehan, ko je že 20 let izkušenj ima. Zato to je zelo dobrodošlo, sam mora biti tudi določena vrsta straha. Straha česa? V Sloveniji odpustiti človeka skoraj ni mogoče, tudi če boste ugotovili, da je goljufal. Ja? Razmislite. Jaz se spomnim, sicer to bilo v tujini, ko smo ugotovili spet ena računovodkinja kradla, so poklicali policijo, policija je takoj prišla, ni tako pri nas, na srečo ali na žalost. In direktor pravi, lahko prosim narediti eno uslugo. Lahko tole gospo pospremite iz pisarne med delovnim časom. In dva taka ogromna policista, jaz se ne spomnim, sta imela lisico ali nista imela, to gospo lepo pospremilo čez cel tak open space so imeli. Za moj okus to je bilo zelo kruto, ja, tako da ne da jaz vam to priporočam, ampak hočem reči, da v tem podjetju mislim, da bojo trikrat razmislili naslednjič, preden bojo kaj takega naredili. Pri nas je drugače. Pri nas, tudi konkretni primer, ena zavarovalnica, vodja poslovalnice v Kopru je kradla in ukradla vsaj 300 000 evrov te zavarovalnice. Kaj je naredila zavarovalnica? Odpustiti ni mogoče, kot veste. Pokličeš policijo, prva policija bo hodila po podjetju, ljudje bojo mislili, da tukaj pri nas nekaj čudnega dogaja, skratka, nočemo policijo v svojem podjetju. Plus policija, če bo prišla, to bo trajalo 20 let, na koncu niti nas ne bo, niti tega podjetja mogoče. Se pravi, policija is not an option. Odpusti človeka, ja, ti jo odpustiš, ona gre na delovno sodišče, kako pri nas funkcionira delovno sodišče, vsi vemo, bo prišla nazaj, pa še bomo jo plačali za 5 let nazaj plačo. Se pravi, so jo odpustili sporazumno, so bili strašno srečni zaradi tega, pa so še z tega naredili največjo skrivnost na svetu. Da ne bo slučajno kdo v našej super uspešne zavarovalnice zvedel, da pri nas se dogajajo take čudne stvari. Torej, kaj ste vi normalni? Ste naredili vse totalno v nasprotju s tem, kar je, če hočete, dobra praksa. S tem vi spodbujate to vrstno ravnanje. Jaz ne vem, kako je pravilno.
postopati v takej situaciji. Verjetno ne boste vi na spletni strani napisali, da smo to pokvarjeno gospo odpustili, ker je kradla. Ampak ne vem, jaz ponovadi, če hočem, da vsi vejo v podjetju, kaj se dogaja, jaz povem kakšne tajnice svoje, poslušaj, nekaj zdaj povem, sam ni smešno nobenemu povedati. Ponovadi to je najbolj učinkovit komunikacijski kanal. Mogoče v vašem podjetju kaj takega obstaja. Ker morajo ljudi vedeti, da vsaka svinarija po domači pride do konca. Mene so podučevali tuje lastnike naših slovenskih podjetij. V nekih tudi odmevnih zgodbah jaz sem jim predaval, svetoval, čisto nekaj drugačno, kot je zdaj vam razlagam. Razlagal, pa pustite vi to pri miru. Itak nič ne boste dokazali, odpustiti človeka ne morete, to je glavobol na sodišče, to bo 100 let trajalo, vam denar vzela in čas, move on, pejte naprej. So vete tujce rekli enkrat, Juri, ti ne razumiš. Nam vseeno, koliko to bo stalo in koliko to bo trajalo. Mi hočemo make point, da pri nas se ne krade. In mi bomo prišli do konca. Zdaj bi to bilo kar šok. Slišim enostavno za vas, ampak jaz sem že toliko kuham v tem našem okolju, že sam sem začel, se sliši kot paradoks, se ukvarjam s prevarami, ampak strankam rečem, da ne izgubljate vaš čas, da preganjate te barabe. Ja? Ne, Juri, mi moramo delati to, kar je prav, ker to je naš denar, naše podjetje. Vi ste privatniki, vi ste lastniki svojih podjetij. Zato to sporočilo mora biti zelo, zelo močno. Mi smo pošteni ljudi in pri nas se ne krade. To je ta kultura. Lahko tudi napišete kodeks etike, kodeks ravnanja, nič narobe s tem, če ste dosti velik, napišite. Sam ne treba tam pripisovati z interneta 300 strani. Naj vaš kodeks etike bo 2 stavka. Pri nas se ne krade, pika. Če vidite, da nekdo krade, ga prijavite. Naj to bo vaš kodeks etike, ampak naj bo jasno, kratko, jedrnato, da mi bomo imeli v hiši red. In če slučajno vam to ni všeč, mi bomo vas najdli na koncu sveta. Ja? In to je, če hočete, trend, ki mi tudi hoče videti v naših podjetjih. No, zdaj, skoraj slučajno sem prišel na tele red flags. Preberite, če vas to zanima, jaz nimam časa vam to brati, ampak boste videli, da niso tako enostavni, niso tako komplicirani te red flagi, te znaki prevar in so dost, bi rekel, skoraj samoumevne, ni neka znanstvenost. Recimo, en zanimiv red flag, ki s pomočjo katerega tudi v tujini, pri nas včasih se odkrivajo prevare ali celo se da dokazati kaj. Recimo, ko se spremeni življenjski slog človeka, ali vidite, da se je spremenilo njegovo premoženje. Vi bi pričakovali, da človek, ki nekaj ukrade od denarja, bo hotel to skriti na vsak način. Ja? Kar je zelo logično. Sam v praksi mi ne počnemo vsak dan to, kar je logično. Naprimer, zelo malo ljudi kupujejo avto, kak Ferrari sem omenil na začetku, zato, ker je Ferrari toliko strašno bolj udoben in je toliko bistveno hitreje prideš s Ferrarijem v službo v centru Ljubljane, naprimer. Ne, ni zaradi tega, da mi kupujemo take avto, mi kupujemo zaradi tega, da se razkazujemo. Glede, kako imam lepo bajto, kako imam lepo avto, kako imam lepo ženo. Ne? Mi se moramo hvaliti. In zato ta logika, da moramo skrivati denar nezakonitega izvora z našo močno človeško željo, da se hvalimo, da se razkazujemo, in ponavadi ta druga stvar zmaga. In na to vi včasih tudi lahko pazite. Vi točno veste, kakšen fancy avto stane, kakšen vikend na Hrvaškem stane, ja, koliko plačate vi temu svojemu človeku, 2 + 2 zelo hitro sestavite. In pravim,
Jaz poznam eno zgodbo enega visokega slovenskega funkcionarja, ki smo ga hoteli zaposliti enkrat, ampak smo naredili izjemo, ker je šlo za pomembnega funkcionarja in pomembno pozicijo, smo dali narediti majčken background check tega človeka. In smo ugotovili, da obstajajo govorice, indice, karkoli že temu reče, da je človek vzel podkupnino. Šlo za približno, se mi zdi, tam okrog €500 000 podkupnine. Lahko reči to samo govorice, ampak so govorice bile zelo specifične. Koliko je vzel, kako to izgledalo, v katerem okolju to bilo. Ampak nismo mogli na nek način, to je pomembna odločitev. Če nimaš dokaza, vsaj posrednega, težko sprejmeš odločitev. In človek je v skoraj istem času v identičnem znesku, koliko so rekli, da je bila tista podkupnina. No, Istra je tako daleč, da noben ni bo v Sloveniji izvedel in verjetno noben v Sloveniji res tega ni izvedel. Mi pa smo izvedeli, ker smo gledali po teh tudi registrah in teh stvareh. No, ampak vidite, če bi se vi majčkeno pozanimali kdaj, tudi mogoče bi kaj izvedeli. Mogoče ni v takih kompliciranih primerah, ampak se splača paziti na take stvari. Recimo, vi sami ste včasih en red flag. Sem skoraj že majčkeno nesramen, ampak lastniki podjetij, ki imajo vse pod kontrolo, včasih mešajo svoj denar z denarjem podjetja ali dobavitelja ali države. To take ljudi včasih sami sebi povzročajo škodo, by the way. Ne nujno komu drugemu, ker oni včasih ne razumejo, da je to, kar je denar podjetja, ni nujno, da je njegov denar, tudi če je on lastnik podjetja. To se sliši čudno, ampak tiste, ki ste pravniki, verjetno razumete, o čem hočem povedati. Okej. Jaz mislim, da mi smo načeloma zdaj, če sem vas prepričal, da se take stvari lahko zgodijo tudi v vašem super lepo obvladovanem podjetju. Če sem vas prepričal, da 44% prevar se zgodi tudi v privatnih podjetjih, pa nobeden ni odporen na tovrstne stvari. In tukaj gre za vaš denar, ki gre čez okno. Gre za učinkovitost in motiviranost vaših zaposlenih, ki jo izgubljate, če ne vzpostavljate pravilne, poštene, transparentne kulture. Če vas to vse zanima, vsaj približno, predlagam, da to predolgo prezentacijo preberite. Meni so rekli, da je predolgo, ampak jaz sem rekel, ne bomo jo kar, sicer smo jo skrajšali, ampak sem rekel, ne bomo več skrajšali, ker mogoče vas to zanima, preberite doma. In se slišimo kdaj drugič, mogoče na takem dogodku ali dobimo privat. Zdaj, ker jaz razumem, imamo še majčkeno časa, tako da jaz upam, da jaz dobim kakšno vprašanje od vas ali kakšno področje, ki bi radi, da mi kakih 12 minut imamo še do konca. Tako da, komentarji, vprašanja, karkoli. Tako je, ja, kar vabim vse udeležence k vprašanjem, lahko z dvigom roke ali pa da napišete v pogovor oziroma chat. Ali kar mikrofon vklopite. Tudi mislim, da bo delovalo, ne? Tako. Kaj pa drugače, nekaj osnovnih primerov, ki so v bistvu za zaščito pred poslovnimi prevarami? Kaj bi najbolj izpostavili? Kako se podjetja, kaj je tisto, kar... Lahko samo ponovim. S čisto praktičnega vidika, odvisno od velikosti vaših podjetij. Gremo po pomembnosti. Prvo sem rekel, whistleblowing hotline, žvižgačenje. Kdo, komu in na kak način bo žvižgačil, to morate vi odločiti, ker podjetja sta različne. Lahko vi osebno ste linija, lahko imate zunanjega celo izvajalca, lahko imate kakšnega človeka, ki mu zaupate v svojem podjetju, ampak še enkrat, 43% prevar se odkrije preko tega. In to vam nič ne stane.
spletno stran, številko ali zunanjega kakšnega izvajalca. To ali nič ali skoraj nič enkrat. To bi vam priporočil narediti takoj. Najslabša stvar, ki se zgodi, noben nič ne bo prijavil. Potem lahko pogovarjamo, zakaj ni prijavljajo. Zakaj? Zato, ker ne verjame verjetno vam. Boste ta problem reševali. Druga stvar, če ste dosti veliki, razmislite o funkciji notri reviziji. Ne nujno, da je to človek, ki se reče notri revizor, ampak naj bo nekdo, ki to vsebinsko funkcijo izvaja. Poglejte te kontrole, ki jih verjetno nimate, te razmejitev dolžnosti. Ja, tega načeloma v manjših podjetjih ni, ker nismo dosti veliki, ampak se da to doseči, razdeliti, razmejiti kadrovsko službo, naprimer nabavo in računovodstvo se še vedno da, razen če vi imate enega zaposlenega, ampak dvomim, da imate enega zaposlenega, kakor jaz vidim samo udeležencev. Čakajte, daj preberem vaše vprašanje. Lahko vam jaz preberem. Kje se na primer v Sloveniji da karkoli preveriti glede zaposlenega, ki ga želim zaposliti? Razen na primer kontakt z bivšim delodajalcem in podobno. Kako so vaše izkušnje pri tem, kakšne so vaše izkušnje pri tem in kaj priporočate? Glejte, isto kot a journey of 1,000 miles starts with a single step. Ste slišali tak izraz, ne? Lahko gremo v formalni background check zaposlenih, lahko delamo, ampak jaz mislim, da dajmo začeti z nekaj malega. S tem malim kontaktom z bivšim delodajalcem vi boste dosegli ogromno, verjamte mi. Bivši delodajalec plus vprašajte za formalne reference. Ljudje reče, draga Mojca, povej me 3 reference, naprimer. Ljudje bojo vam dali 3 kontakta, ki oni mislijo, to so njihove kontakte, bojo ziher super pozitivne. Ampak moje izkušnje, da to absolutno ne drži. Ljudje hočejo biti pošteni. Nočejo, da vi obvezno službo najdete. In tudi njihove formalne reference vam včasih povedo marsikaj zanimivega. Vedno povedo, kaj je zanimivega. In vedno vi imate sliko, ok. Vprašajte, kdo so njihove starše. Se sliši enostavno. Naj oni vam izpolnijo enostavne vprašanje. Kdo so njihove starše, kdo so njihova žlahta. Da ne boste izvedeli, da to je nečak od premijera Republike Slovenije, ki do konca življenja ne boste mogli odpustiti. Ali da njegova babica je šefica delavskega sodišča, naprimer. Ja? Take primere tudi imamo. Tako da še enkrat, bivši delodajalec, reference in povprašajte naokrog. Slovenija je tako lepa, tako mehna, vse se da zvedeti. S tem vi boste naredili Volkswagen Passat. In za začetek, če boste hoteli iti naprej, obstajajo privatne detektive v Sloveniji, lahko nas pokličite, ampak jaz mislim, da tega zaenkrat ne boste rabili. Okay. Samo naredite to. Boste prijetno ali neprijetno presenečeni, koliko zanimivih informacij boste dobili. Okay. Upam, da smo odgovorili to vprašanje. Še kakšno vprašanje? Tako lepo videti, da vsaj neko imam povratno informacijo, ne govorim pred ogledalom. Mogoče, če nimamo nobenega vprašanja več, bomo tako vaš kontakt še poslali, pa bomo še kakšno vprašanje prišlo. Jaz se vam, gospod Jurij, zahvaljujem za vaš čas in pripravljeno predavanje in bi kar zaključili današnji 14. SBC webinar. Posnetek, kot sem že omenila, in prezentacijo, kot tudi kontakt vam posredujemo danes tekom dneva. Verjamem, da se bomo spet kmalu videli na naslednjih SBC webinarjih. O vseh terminih vas bomo sproti obveščali. Za naslednji teden pa vam lahko povem, da v torek pripravljamo webinar na temo čas COVID-a, kako poskrbeti za zdravje, ko delamo od doma. V sredo je SBC partner na dogodku podjetja Tikopro, ki je član SBC, in pripravlja webinar na temo, kje bodo sredstva iz Evropske unije med leti 2021 do 2027.
Ter v četrtek pripravljamo še en SBC webinar z odvetniško družbo Rojs, Pelhan in Prelesnik in partnerji na temo, kaj morate paziti pri izvedbi postopkov za presežne delavce. Torej, najlepša hvala vsem za pozornost. Ostanite zdravi in srečno. Najlepša hvala tudi v mojem imenu, pa veselil omejenega srečanja z vami. Upam, da se vidimo tudi v živo, tako da ja, ostanite zdravi, pa se vidimo kmalu. Lep pozdrav.